Dragi gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v oddaji Jezikovni kotiček. Tokrat se bomo učili o pridevniku. Pridevnik se v spolu, sklonu in številu ujema s samostalnikom, na katerega se nanaša. Poglejmo si nekaj primerov. Lep dan, moški spol, imenovalnik ednina. Lepi dnevi, moški spol, imenovalnik množina. Lepa skodelica, ženski spol, imenovalnik ednina. Lepo skodelico, ženski spol, tožilnik ednina. Lepo mesto, srednji spol, imenovalnik ednina. V lepih mestih, srednji spol, mestnik množina. Pridevniki zaznamujejo kakovost, vrsto ali svojino. Poznamo kakovostne, vrstne in svojilne pridevnike. Po njih se sprašujemo z vprašalnicami kakšen oziroma kolikšen, kateri in čigav. Po kakovostnem pridevniku se vprašamo z vprašalnico kakšen oziroma kolikšen. Primeri: moja teta dela čokoladne torte. Kakšne torte dela moja teta? Čokoladne. Letošnja zima je bila mrzla in dolga. Kakšna je bila letošnja zima? Mrzla, dolga. Včeraj smo gledali smešen film. Kakšen film smo gledali včeraj? Smešen. Po vrstnem pridevniku se vprašamo z vprašalnico kateri. Primeri: gospodinjski aparati so znižani za 20%. Kateri aparati so znižani za 20%? Gospodinjski. Tukaj ne prodajajo slušnih aparatov. Katerih aparatov tukaj ne prodajajo? Slušnih. Petra je na potovanje vzela fotografski aparat. Kateri aparat je vzela Petra na potovanje? Fotografski. Po svojilnem pridevniku se vprašamo z vprašalnico čigav. Primeri: sosedov pes prijazno miga z repom. Čigav pes prijazno miga z repom? Sosedov. To je Tinetova torba. Čigava je ta torba? Tinetova. Tvoj kos torte je v hladilniku. Čigav kos torte je v hladilniku? Tvoj. Z določno obliko pridevnika v imenovalniku ednine moškega spola označimo že znano lastnost. Določno obliko imajo tudi posamostaljeni pridevniki. Poglejmo si nekaj primerov. Matej ima dva motorja, starega in novega. Stari motor je kovinske barve, novi je rdeč. Tu sta dva dežnika. Eden je črn, drugi rumen. Črni dežnik je očetov, rumeni je tetin. V kleti imamo še dva stola. Eden je lesen, drugi je plastičen. Kateri je zapreč? Leseni stol je dober, plastični pa je pokvarjen in se ga ne da popraviti. Vrzi ga v smeti. Primerniki in presežniki na ejši, ji in ši imajo samo določno obliko pridevnika. Primer: to je najboljši primer dobre prakse pri nas, kako izvajati pravice gluhih v praksi. Sedaj bomo rabo prislova vadili tako, da ga bomo uporabili v naslednji izmišljeni zgodbi. Sosedova hči zelo rada kuha. V svoji kuhinji ima veliko gospodinjskih aparatov in tudi kuharskih knjig.
ki jih neprestano uporablja. Pripravlja najrazličnejše domače in tuje jedi. Pogosto nas povabi na degustacijo slastnih jedi, ki jih je pripravila. Pri hišnih vratih nas pozdravi njen prijazen kuža Timi, ki miga z repom. Za vajo tudi sami sestavite zgodbo, v kateri vadite svoje znanje o pridevniku. Če nam boste svoje besedilo poslali v uredništvo spletne TV na naslov spletna.tv@zveza-gns, se bomo potrudili, da ga bodo naši lektorji v najkrajšem možnem času pregledali in vrnili. V e-pismu navedite svoje ime in priimek in ali še hodite v šolo. Vašega odziva bomo zelo veseli in vam bomo z veseljem pomagali. Nasvidenje prihodnjič!